Drage gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v oddaji Objektiv. Za nami so lokalne volitve, rezultati pa za nekatere politične stranke navdihujoči, za druge zaskrbljujoči. Pred državnim zborom Republike Slovenije je potekal protest proti globalnemu dogovoru Združenih narodov o migracijah. Kako so potekala prva poslanska vprašanja Šarčeve ekipi? Stranka Alenke Bratušek je popustila Šarcu, a trenja v koaliciji pred napovedanim rebalansom proračuna naraščajo. Z mano v studiju sta odvetnica in kolumnistka, gospa Lucija Šikovec-Ušaj, lepo pozdravljeni. In politični analitik, gospod Miloš Čirič, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Za nami so lokalne volitve, ko se v 212 občinah po celotni Sloveniji odločalo o prihodnosti posameznega kraja in novih županih in mestnih oziroma občinskih svetnikih. V nadaljevanju si poglejmo, kakšni so prvi vtisi po volitvah, kje se nam obeta drugi krok in katera politična stranka je z vidika nacionalne ravni dosegla najbolj prepričljiv rezultat. Velika zmagovalka nedeljskih volitev je stranka SDS, saj je bilo izvoljenih kar 54 županov s podporo SDS, od tega 12 kandidatov, 5 skupnih kandidatov in 2 kandidata s podpisi člana SDS. Uspeh se obeta tudi v drugem krogu, kamor se je uvrstilo 21 kandidatov, od katerih je 12 kandidatov SDS, 2 kandidirata s podpisi člana SDS ter en skupni kandidat. Tudi glede na število mestnih in občinskih svetnikov vodijo neodvisni kandidati, ki jih je bilo izvoljenih kar 944. Sledita SDS s 537 svetniki in SD s 333 svetniki. V celotni državi je Slovenska demokratska stranka tako pri oddanih glasovih za županske kot za svetniške kandidate dobila praktično več glasov kot celotna vladna koalicija skupaj. Se pravi, je ta razkorak še večji, kot je bil na nacionalnih volitvah v državni zbor 3. junija. Zelo sem vesel tudi sprejajočega se rezultata ponovno Slovenske ljudske stranke, po tem, ko je jo spet prevzel gospod Marjan Podobnik. Tudi Nova Slovenija je zabeležila izjemno dober rezultat. Pred tema dvema strankama je od vladnih strank po rezultatu rahlo samo SD. Zelo napeto je bilo v Ljubljani, kjer je 60,63% glasov v prvem krogu zmagal dosedanji župan Zoran Janković in bo tako nastopil že četrti mandat. Velik uspeh je doživel kandidat Slovenske demokratske stranke dr. Anže Logar, ki se je z 29,22% prejetih glasov izkazal kot doslej najmočnejši izzivalec Jankoviča. Si predstavljate, da nas vodi koalicija, ki v Ljubljani doseže samo 10%? Mislim, da je to resno opozorilo aktualni koaliciji, da je podpora padla pod tisto kritično mejo. Kar se tiče pa izračunanih odstotkov oziroma izmerenih odstotkov za kandidata SDS s podporo 3 pomladnih strank, pa mislim, da še ni bilo kandidata, ki bi v prvem krogu osvojil takšen delež odstotkov. Ljubljana je tradicionalno nagnjena v levo in na levici prenese tudi marsikaj, tudi popolni suspenz ostalih kandidatov stranke Levice, stranke SD, ki so sicer tradicionalno dobivale neke dobre rezultate v Ljubljani. Žal se bodo morali na levem političnem polu vprašati, kaj želijo v Ljubljani obstati ali biti del Jankovičeve grupacije. Predvsem se mi zdi, da je bila kampanja izjemno pozitivna, utemeljena na programu. Veliko smo se pogovarjali z ljudmi, dobili smo res tisti pravi stik z ljudmi, kar je pa največ vredno. V oči bode tudi poraz v Ljubljani, sicer močne levice, katere kandidat Milan Jakopovič se je z 3,90% prejetih glasov uvrstil na 3. mesto. V Mariboru je z 38,20% glasov največji delež volivcev prepričal močno zadolženi podjetnik Aleksander Saša Arsenovič, ki je med kampanjo vzbudil pozornost s tem, da ni vedel, da se v Mariboru nahaja trg Leona Štuklja. Prav tako pa se je zato, da mu v Sloveniji ni treba govoriti slovensko, zahvalil kar partizanom. Pred volitvami je na dan prišel tudi incident izpred let,
v katerem je natakarju zaposlenemu v njegovem lokalu odgriznil prst. Veliko pozornosti je vzbudil hiter porast podpore Arsenoviču, k čemur je gotovo pripomogla promocija, ki je bil deležen strani lokalnega režimskega trobila Večer v lasti rdečega tajkuna Hakla. Arsenovič se bo v drugem krogu pomeril z nekdanjim županom Francem Kanglerjem, ki je prijel 31,4% glasov in si je uspel zagotoviti podporo številnih strank, na primer Nove ljudske stranke, SDS, SLS in Nove Slovenije. Prav tako se ga volivci še vedno spomnijo po številnih uspešno izvedenih projektih, kar pa so nedvomno pogrešali v času županovanja dr. Andreja Fištravca, ki si je uspel zagotoviti zgolj 8,56% podpore volivcev. Glejte, gospoda Arsenoviča nimam za novo politično opcijo, glede na to, da se istoveti z Zoranom Jankovićem. Za njim stoji po moje osebni oceni globoka država. Osebno ga spoštujem kot protikandidata. Jaz mislim, da bo kampanja spoštljiva, a Maribor se pa naj odloči. Jaz delam in živim srcem za Maribor. Treniram vsak dan. Želim si, res, drugače se ne bi tega šel. Saj, sem v resnici šel iz neke cone udobja v en nov svet, ampak težko gledam, že 15-20 let vlagam v to mesto in se stvari sploh v primerjavi z drugimi mesti premikajo bistveno počasneje, ampak jaz mislim, da smo Mariborčani dovolj kleni, dovolj pridni, dovolj pametni, kreativni, da bomo znali stopiti skupaj. V politiki je pač tako, da je potrebno nekaj časa, da ljudje tudi vidijo. Zdaj, Mariboru so someščani in someščanke bile navajene slabih novic, ne? In bo potrebno nekaj časa, da bodo ugotovili, da se okoli nas vseh dogajajo tudi dobre novice. V vseh drugih mestnih občinah, kjer je rezultat županskih volitev znan po prvem krogu, bodo delo nadaljevali dosedani župani. V Velenju Bojan Kontič, v Novem mestu bo delo nadaljeval Gregor Macedoni, v Celju pa župan Bojan Šrot. Veliko presenečenje tokratnih lokalnih volitev je bilo v Kopru, kjer se bosta v drugem krogu 2. decembra pomirila doslej nepremagljivi župan Boris Popovič in Aleš Bržan. Drugi krog bo zmagovalca določil tudi v Kranju, kjer se bosta pomirila Matjaž Rakovec in magister Zoran Stevanovič. V Novi Gorici se bosta pomirila Matej Arčon in dr. Klemen Miklavič, na Ptuju Nuška Gajšek in dr. Štefan Čelan, v Slovengradcu pa Tilen Kruger in Andrej Čas. Zagotovo sem razočaran. Volilna udeležba na splošno v Sloveniji pada na vseh volitvah in to me žalosti. Preprosto nikomor več nihče ne zaupa in to politično kulturo bo potrebno v bodoče dvigniti. Kdo bo županoval naslednja 4 leta, bodo med drugim določili tudi v Kamniku, kjer se bosta pomerila kandidat Nove Slovenije Matej Slapar in kandidat Marjana Šarca ter dosedani podžupan Igor Žavbi. Napeto je bilo tudi v Domžalah, kjer sta se v drugi krog uvrstila dolgoletni župan Toni Dragar in Metod Marčun, ki je s svojim programom uspel združiti tako levico kot desnico, podprle so ga namreč SDS, Nova Slovenija, SMC in SD. Tudi dolgoletni župan Tržiča in nekdani poslanec LDS Borut Sajovic si tokrat presenetljivo ni uspel zagotoviti mandata v prvem krogu, v drugem krogu se bo namreč moral pomeriti z nekdanim županom Pavlom Ruparjem, ki je po pravnomočni obsodbi odsedel tudi zaporno kazen. Skupno torej kar v 56 občinah nobenemu kandidatu ni uspelo zbrati potrebne večine za zmago v prvem krogu. V 156 občinah pa je bil zmagovalec določen že v prvem krogu. Gospa Lucija Šikovec Ušaj, videli smo poglobljen prispevek, nekaj vtisov iz minulih lokalnih volitev. Kakšno pa je vaše mnenje, so bila pričakovanja izpolnjena, katera so največja presenečenja in pa tudi kakšna napoved pred prihajajočim drugim krogom? Torej, slišali smo dost dobro analizo oziroma podatke. Zame osebno je kljub vsemu Ljubljana razočaranje. Anže Logar je dosegel sicer zelo dober rezultat, vendar je ne da bi bilo, torej to njegova krivda Ljubljančanov je in to me žalosti, da Ljubljančani niso prepoznali kvalitet kandidata za župana, ki je dejansko, bi rekla, da tako dobrega kandidata Ljubljana v vse svojem, torej osamosvojitvenem času ni imela. To me
pravzaprav precej boli. Kar se tiče Levice v Ljubljani, mislim, da v resnici ni stvar v tem, da bi izgubljala, da je Janković pravzaprav njihov in da so namenoma lansirali ne kandidate, da dejansko še šlo direktno v drugi krog. Ti kandidati, ki so jih dali, tudi če jih ne bi bilo, to mislim, da vemo vsi. Ostale stranke, torej stranke Levice, so tisto dejansko v Jankovićevi stranki zastopane, tako da ni, da bi Levica v Ljubljani pogorela, da žal ne. To bomo še nekaj časa čakali. Kar se tiče ostalih volitev, pa nekaj veselja, vsekakor bi rekla, da kot malo spremljam Novo mesto, zadovoljna, jaz sem zadovoljna, župan je Macedonije naredil v Novem mestu, vse za obiskovalca Novega mesta, relativno velik del, po tistem, ko je Novo mesto povsem zaspalo, kar se tiče pa Kopra, je pa zame tudi niti ne tako presenečenje, pravzaprav se je to že napovedovalo na državnozborskih volitvah in se bojim, da bo imel Popovič kar ene težave. Za Maribor pa iskreno si želim, da bi zmagal Kangler, to je pa samo želja. V drugem krogu bo še marsikaj bolj znano oziroma bodo padle še tiste dokončne odločitve po nekaterih občinah. Gospod Čirič, kaj pa vaš komentar? Ja, meni je bilo pa dve stvari, ste mi posebej padle v oči pa spomin, ne. Namreč prvič, koliko se spomnim, če sem pravilno videl, ne, se je zgodil, da SD ni imel kandidatov v vseh okrajih. Ne, se pravi, ni imel je drugače postavljen, se pravi, v tem so popolno z liste nastopili samo Nova Slovenija pa SDS. Ne. In druga stvar, ki me tudi navdaja z velikim upanjem, da v neke spremembo ali pa povečje volilno udeležbo, tudi vse je ponovno rojstvo SLS-a. Mislim, da gre dobesedno za ponovno rojstvo, za energijo. In tretja stvar, ki mislim, da je zelo pomembna, ne, je to, da to daje upanje, da se bo ta slovenski prostor vendarle še dodatno zbudil. Namreč mene je zelo, zelo strah tega na državno-zborskih trenda, ne na lokalnih, ne, na državno-zborskih trenda upadanja. Ne, zato, ker mi smo že popolnoma na meji in seveda upam, da bojo stranke nadaljevale z volilno kampanjo, se pravi, da bojo nadaljevale z delom, tako da zato, ker mislim, da bomo zelo hitro prišli do novih volitev. Če pogledamo tudi udeležbo, tukaj je zaznati bilo rahel dvig, kar je sicer pozitiven signal, dela pa zagotovo še veliko predvsem na grajenju, na zaupanju politike. Jaz osebno mislim, da je govorjenje o tem, da je dolžnost voliti, a ne, iti na volitve, da je to zgrešeno. Ljudje nimamo radi dolžnosti. To je pravica in za to pravico smo se pravzaprav zelo dolgo borili, ne za dolžnost. Dolžnost smo imeli v Jugoslaviji, kjer je bila volilna udeležba edini podatek, ki se je sploh objavljal in ki je bil relevanten, in če nisi šel, so bile takšne in drugačne sankcije. Takrat je bila dolžnost, sedaj pa to pravica in ljudem predočiti, a ne, da imajo pravico, ki jo lahko izkoristijo, ne pa da imajo dolžnost, se mi zdi, da je treba torej zasukati retoriko in povedati, da je to pravica, za katero so nekateri žrtvovali svoje življenje. Da imaš tako pravico, je napredek. Ne? Kukor pa ti predočiš katerokoli stvar kot dolžnost, ne? Mislim, ali imaš pravico hoditi v službo ali pa dolžnost hoditi v službo, zjutraj boš različne volje. Ne? Mislim, če imaš to pravico, boš dobre, če imaš pa to dolžnost, boš pa slabe. Tako da tukaj bi jaz to spremenila retoriko, dajmo reči ljudem, in to je tudi dejstvo. To je pravica. Ne? Torej sama percepcija. Gospod Čirič, če pogledamo še z vidika parlamentarnih političnih strank, omenili ste že Slovenska demokratska stranka, Nova Slovenija, tudi Slovenska ljudska stranka na desnici. Odličen rezultat, tudi na levici lahko rečemo Socialni demokrati dober rezultat. Potem pa sta tukaj vladajoča lista Marjana Šarca in pa tudi stranka Modernega centra, ki sta doživeli velik pogrom na teh lokalnih volitvah, kot tudi stranka Levica. Mislim, predvsem se to kaže, da nimajo baze, ne. Da rabiš, da so to pa pravzaprav, temu rečemo, balon stranke, ne, ki pač plavajo tako, kot zrak se dvigne, ali pa gor pa dol grejo, ne. Ti stranke, ki so trdne, ki imajo bazo, so mnogo bolj stabilne in redko kdaj imaš take hude pace, ne. Seveda, tisto, kar je pomembno, je, kaj se bo zdaj dogajalo, ne.
Naprej jaz pričakujem, da bo zaradi tega, kar se bomo tudi v nadaljevanju pogovarjali, da teh ker so raztegljeni božič na cel mesec, ne, se za tega bo zdaj nekaj časa lahko pričakujemo, da se bo strankam vladne koalicije dvignili rejtingi. Ne. Ampak to še ne pomeni, da je to dolgoročna zadeva. Ne. To je balon efekt, ne, ki ima nek čas. Ne. Seveda problem pa, ki ga vidim, je to, ali bo ta čas drugi pol aktivno delal ali bo delal aktivno. Namreč jaz se bojim, da ne bi ta rezultat sedanji, ki je bil za desnico ugoden, uspaval ljudi. Namreč zdaj je razlog več, da se nadaljuje z delom. Zato, ker se novo ponavljam, po moji oceni bomo volitve imeli prej, kot jih pričakujemo. Kmalu bomo videli torej tudi, kakšen bo dokončen rezultat lokalnih volitev. 2. decembra je namreč na sporedu drugi krog, nadaljujemo pa z migrantsko krizo. Vprašanje, ali bo Slovenija nadaljevala s politiko odprtih vrat, koga bomo postavili na prvo mesto, lastne državljanke, državljane ali nezakonite migrante. Ravno o tem odločamo pri podpisu sporne marakeške deklaracije, proti kateri so se v tem tednu zbrali številni pred hramom slovenske demokracije. S transparenti, zastavami in pesmijo so protestniki na Trgu Republike od poslancev zahtevali, naj ne podprejo globalnega dogovora Združenih narodov o migracijah. Da so migracije izvor bogatstva, da je potrebno medijem, ki trdijo nasprotno, ukiniti financiranje. Da se sankcije proti migrantom ukinejo, je le nekaj točk sporne marakeške deklaracije, ki je ljudi pognala na cesto. Poglejte, Slovenija se je že dvakrat odprla. Leta 1945, pred priseljenci tujih republik, leta 1991 po balkanskih vojnah in zdaj ne bi se še tretjič zaradi podsaharskih negroidov. Ne vidim razloga. Toliko nezaposlenih in ob toliko ljudeh, ki živijo na robu preživetja. Deležujem se zato, ker bi rada, da Slovenija ostane takšna, ko je, svobodna, da ohranimo jezik, kulturo, in varnost za naše vnuke. Čez 5 ali pa 10 let, če bo ta pohodba sprejeta, se bojo pa lahko tukaj zbrali migranti, pa bojo za svojo spodbudo zažgali enih par avtomobilov, pa bojo zahtevali večje socialne transfere. Zato smo tukaj, za Slovenijo. Med novinarji smo videli tudi dopisnika nemške ARD, ki je poročala o dogajanju. Slovenijo Slovencem so vzklikali protestniki in se začeli pomikati proti parlamentu, kjer so jih zaustavili policisti. Mislim, škoda, da ljudje tega niso prebrali tistih ključnih zadev, pa da poslušajo politične vodje, ki dejansko zavajajo. Tako da meni je nepojmljivo, ko sem recimo poslušal zunanjega ministra, ki glede njegova izjava, glede te marakeške deklaracije, on zavaja, ne? On dejansko zavaja in to je katastrofa. Predvsem je problem, ker zdaj oni hočejo legalizirati masovno priseljevanje Afričanov in vseh ostalih ljudi iz tretjih držav v Slovenijo in to je v bistvu bo pogreb Evropske unije oziroma Evrope in evropskih narodov. Tako da mislim, da bistven problem je v zakonu o mednarodni zaščiti, ki bi ga bilo treba ukiniti. In jaz mislim, da je prav, da pozovemo vse opozicijske stranke, da zahtevajo od vlade, da se to naredi. Organiziran, drugače to ne more biti. Ne? Pač te elite ali kdorkoli je iza tega napada njihove države, ropajo, pol pa jih pošiljajo sem, se pravi, hočejo kaos. Protestnike sta prišla pozdraviti poslanec Franc Breznik in sekretar poslanske skupine SDS, dr. Božo Predalič. Breznik je poročal, kaj se je dogajalo v državnem zboru, o delovanju vladne koalicije pa je povedal, da je del njene strategije, kako uničiti slovenski narod. Dokler bodo potomci povojnih morilcev vodili slovensko državo, se ne brigali za povojne poboje in pobite ljudi, toliko časa ne bo ne pravice, ne resnice, ne razvoja Slovenije, ne prihodnosti. Migrantov ne potrebujemo, to je moje mišljenje. To smo v bistvu na shodu zaradi lastnega nacionalnega ponosa, ker ga nočemo izgubiti, nočemo izgubiti svoje kulture, identitete. Tu je doma krščanstvo, ki je del narodnega izročila
in smo absolutno proti globalnemu dogovoru. Ljudje so upravičeno besni, saj je vlada deklaracijo sprejela ne, da bi jo prej predstavila ljudem, katerih poslanstvo opravlja. Večini Slovencev še danes ni jasno, kaj v njej pravzaprav piše. Število pomembnih držav, ki zavračajo globalni dogovor o migracijah, ki je nastal v okviru OZN, pa se po drugi strani povečuje. Dogovor, ki naj bi ogrozil nacionalno varnost, je zadnja zavrnila Avstralija. Pred tem so ga zavrnile ZDA, Izrael, Avstrija, Madžarska, Poljska, Slovaška, Belgija ter Češka. Vsebina mednarodnega dogovora poleg migracij posega tudi v svobodo govora in tiska. Gospa Lucija Šikovec-Ošaj, dolgo smo čakali že na sam prevod Marakeške deklaracije. Vi ste prebrali tudi original, torej v angleščini. Kakšno je vaše mnenje o tej deklaraciji in kako gledate na ta shod? Bo to signal vladajočim, da je potrebno nekaj spremeniti? Mene moti sploh to, da vlada sprejema to deklaracijo, ker trdi hkrati, da je ni. Ne? Torej, da gre za neko zadevo, ki ni, torej uradno sploh ni prevedena. Prevod, kot se jaz sicer skromnim, mislim, z nekim poprečnim znanjem angleščine, ni adekvaten ta delovni angleški verziji. Tudi v angleščini je zadeva čudno napisana, se da tolmači tako ali drugače, ampak bistvo vsega tega je, da ta deklaracija daje ne samo možnost, ampak tudi nekakšno nalogo, da se nacionalne zakonodaje opirajo na njo. Torej daje okvir nacionalnim zakonodajam v smer in usmeritev, kako naj se sprejemajo in kako naj se tolmači. Tako da, da vlada to sprejema, hkrati pa trdi, da ne bo sprejemala in da ne bo nič podpisovala in da se to sploh kar za aklamacijo sprejme, potem sploh ne razumem, kaj je vlada sprejela, ali je to tudi za aklamacijo ali je z glasovanjem, katero verzijo je sprejela, slovensko, začasen prevod, delovni prevod, angleško verzijo. Bistvo vsega tega pa je, da če ni to nič, a ne, če nič ne obvezuje in nič ne rešuje, ne vem, zakaj bi mi tukaj sodelovali. To je prva stvar. Druga stvar je, da države, ki odstopajo od tega, imajo zato brez dvoma nek razlog. In k sreči je pa tako, da brez Združenih držav Amerike verjetno res nobena zadeva na tem svetu se ne jemlje resno. Tako da to je neko bliž na našo rano. Ne? To je to spet nek papir, nekdo bo se šel malo turizma in bo malo potval okrog. Lahko pa se obrnejo zadeve in se začne nekdo na to sklicevati. Tako da sem proti temu in mislim, da bi morala zadeva na referendum, da ljudje jasno izrazijo, kaj si želijo, ali so za to, da se vrata odprejo migracijam, migrantom, ali so za to, da migranti dobijo tukaj dokumente, da se jim daje spodbuda za neko podjetništvo, da se jim dajo socialne podpore, ki so določene, da ne smejo biti nižje od nacionalnih oziroma nek procent ali kako je že s tem. Skratka, določeno je, seveda, ne smejo biti nižje od nacionalnih, gre za vrsto zavez, gre za poseg v proračun države, gre za poseg v blaginjo države, pri tem, da imamo ljudi, ki imajo po 300 evrov pokojnine, se mi zdi pa resnično neokusno. Se iti nekega Samaritana do nekih revežev, a ne, na račun svojih lastnih prebivalcev. Gospod Čirič, gre za mednarodni akt in če ga podpišemo, če k temu pristopimo, je že z moralnega, načelnega vidika zavezujoč. Gospa Lucija Šikovec-Ošaj je omenila referendum in v tem tednu sta tudi poslanski skupini Slovenske demokratske stranke in Slovenske nacionalne stranke že začeli postopek v Slovenskem državnem zboru. Menite, da bodo referenduma prišlo in ali je po vašem mnenju to tisti pravi korak? Naj ljudje odločajo, kakšno Slovenijo si želijo? Jaz se pravzaprav čudim, skoraj bi rekel, nesposobnosti vlade ali pa neznanju, da ni vedle, da niso pričakovali kaj podobnega. Namreč, ko imaš ti nekaj, za kar je evidentno, da je zelo razdeljeno si pogledi, bi morali to predstaviti, pokazati, se potruditi, takoj priti s prevodom, proširiti, debatirati in ugotoviti, ali je to, da so te stvari razčiščene, kaj to dejansko so, veze, imeti jasno pravno mnenje in tako dalje. Ne? Zdaj je toliko vprašanj, ne? Da prav seveda ni čudno, ne? Da se mi zdaj sprašujemo, kaj to dejansko pomeni. Ne? Kajti prevod je slab.
kot Lucija pravi, tudi angleški tekst je zelo dvomljiv, kaj je pravzaprav, kjera stvar pomeni to. Ne? In zdaj, če poenostavimo, gledamo, povedajte, dva momenta bomo pozoril. Ne? Prvo, Slovenija v ustavi piše, da smo pravna država. Če je nekaj ilegalno, to po definiciji ni pravno. Ne? Begunci so ena stvar, ilegalni migranti so ena stvar, migranti so druga, tretja stvar. Ne? Naslednja stvar, ki bi rad pa pozoril, je pa to, da migrante mi že zdaj iščemo. Ampak mi iščemo migrante, ki doprinašajo tej družbi, ki sprejmejo to kulturo, ki razvijajo to dalje, ne pa ljudi, ker te migracije zdaj niso klasične migracije, še najbolj spominjajo na socialni inženiring. In posledice socialnega inženiringa so takšne počajno, ne, da dobiš ljudi, ki so, ne, no, oni niso nezaposleni, ne bojo nezaposleni, oni so nezaposljivi. To je bistvena razlika med nezaposlenostjo pa nezaposljivostjo. In seveda to, ko Lucija opozarja, je to, ne, ali do kjere mere mi to lahko naredimo. Mi moramo pomagati, pa dajmo jim pomagati tam, kjer res lahko pomagamo, ker bo naš denar nekaj štel. To malo, kar lahko damo, pa bo nekaj pomenilo. Če sem pridajo, bo je samo breme. Bo je samo geta, bo je samo spopadi. In se zato treba to ločiti, to dvoje. Ne. Se pravi, ja, migracije so in so potrebne, jih potrebujemo migrante, ampak ne kakšne koli, predvsem pa ne tiste, ki grejo tukaj celo, nekateri celo v džihad, ne, v spopad, v spremembo kulture. Če ti sprejmeš kulturo, ne, je to normalno. Ko gremo mi, ko smo šli v Ameriko, ne, naši so sprejeli to kulturo, so ohranili svojo, spoštuje zakone, zve se, kako tečejo stvari. In znova podarjam, če ne bomo imeli te situacije, da bo vsak, ki pride k nam, se zavezal, da se bo naučil slovensko, da bo, in da bo to pogoj, da se mora naučiti slovenščino, da bo spoštoval zakone in da če jih ne bo spoštoval, da se ga lahko izžene, da se pravi, ne more biti neke varnosti, to, kar že zdaj zakonodaja pravzaprav določa, potem jaz ne vidim razloga tudi za to Marakeško deklaracijo. Če lahko jaz dodam, torej, ko smo mi vstopili v Schengen, smo resno imali kazenski zakonik in smo tudi odvetniki imeli veliko postopkov z nezakonitimi migracijami, ker smo bili pač postavljeni po uradni dolžnosti. Kolegi na Primorskem so imeli dnevno te obravnave, mi v Ljubljani pač, kadar so nas, ko so bili vsi drugi na obmejnih sodiščih zasedeni, ne, ampak vedelo se je, da je to potem kaznivo dejanje. Ne? In potem je to naenkrat nekako potihnalo, ker se nekaj grejo, vsi ne bojo ostali v Sloveniji. Po tej logiki lahko mi izpustimo vse kriminalce, ki jih imamo zaprte, ne grejo v Zahodno Evropo, pa ne verjamem, da bo Zahodna Evropa oziroma Nemčija, Švica ali kakorkoli z veseljem sprijemala naše kriminalce. Dajmo biti odkriti, hkrati, ko govorimo o digitalizaciji družbe, ko govorimo o robotizaciji industrije, ko govorimo o vsem tem, bomo mi pripeljali milijone nepismenih ljudi, ki so dejansko, ne samo funkcionalno nepismeni, ampak tudi dejansko nepismeni, ljudi sem in bojo delali kaj. Mislim, mene resnično zanima, kaj naj bi te ljudje delali, ker ne bojo niti verjetno znali asfaltirati ceste, niti ne bomo imeli mi več denarja, da bi to cesto asfaltirali, ker če jih bomo mogli nahraniti. Če imajo če je njihova populacija tako narasla, je problem za reševati prvič pri rodnosti, a ne? Ne moreš ti iti kar v nedogled, se razmnožvati, hkrati pa potem od drugih zahteva, da ti je dolžan pomagati, ker si pa zdaj lačen, ker nas je pa tukaj, smo pa lačni. Te stvari se urejajo drugače, ne vem, bela rasa, je to problem rojstva, a ne, dost dobro rešila, vzemamo ravno obraten problem in ne vem, zakaj bi se mogli zdaj mi odpovedati svoji rasi na račun tega, ker so drugi pač bolj plodni. Ne, mislim. Ja, ampak če dodam s tem referendumom, ne, veste, ali bo referendum ali ne bo referendum, kakšen bo rezultat, to pravzaprav celo ni tako pomembno, kot je to, da smo mi še povečali razkol v tej družbi zaradi tega. Zato, ker je nezaupanje je tako veliko, da se sploh več ne pogovarjamo, kaj not piše, kaj to pomeni, kakšne so naše obveznosti, ampak govori se z enega do drugega brega. In tisto, ko pozari, jaz sem pozorno poslušal pogovor Janeza Janše v parlamentu, ja, so stvari noter tudi, ko so koga zabolele, pa so bile take, pa skeri, mogoče se bom tudi jaz nekako zadržal do tega. Ampak vseeno, to je bil zelo dober govor, opozoril je na vrsto stvari,
ki jih je treba razpraviti. Pa vendarle, pogledajte razpravo. Razprava ni šla v temu, to, ampak so šli, smo šli popolnoma spolitizirali to debato. In tako politična debata, veš, v takem vzdušju, mi se ne samo se delimo, mi bomo prišli v konkretne, popolno nasprotne bregove. In če gledate Twitter, vidite tam, da so tam redne grožnje za boji, zastreljeni za vsem ostalimi. Zakaj? Zato, ker se ljudje ne more več pogovarjati. To področje bomo še naprej podrobno spremljali, kmalo pa nadaljevali zanimivo razprav. V nadaljevanju bomo spregovorili o prvih poslanskih vprašanjih ministerske ekipi Marjana Šarca in napetemu vzdušju v vladni koaliciji. Sledi oglasi, ostanite z nami. Ponovno pozdravljeni oddaji Objektiv. V tem tednu je potekala druga redna seja Državnega zbora Republike Slovenije, kjer so poslanke in poslanci predstavnikom vlade Republike Slovenije zastavili različna aktualna vprašanja. Poglejmo, kakšna so ta vprašanja bila, predvsem pa odgovori tistih, ki vladajo v naši državi. Na drugi redni seji Državnega zbora so poslanci in poslanke prvič v aktualnem sklicu Državnega zbora zastavljali vprašanja predsedniku vlade Marjanu Šarcu ter resornim ministrom in ministricam. Predsedniku vlade gospodu Marjanu Šarcu bom postavil vprašanje v zvezi z globalnim dogovorom o migracijah. Pakt o migracijah izenačuje legalne migracije z legalnimi migracijami, pri čemer beguncev sploh ne omenja. Pakt se je sprejemal daleč od oči javnosti, slovenski prevod sploh ne obstaja oziroma ni javnosti dostopen. Zakaj slovenski javnosti in Državnemu zboru Republike Slovenije v skladu z 11. členom ustave ni dostopen slovenski prevod pakta o migracijah, ki se bo sprejemal decembra 2018 v Marakešu? Ilegalnih migracij ne podpiramo, kot država jih ne podpiramo in jih ne moremo. Zaradi tega podpisa ne bo enega migranta manj ali več v Sloveniji, zagotovo ne, je pa ta deklaracija nek začetek skupnega reševanja. Res je, ni bilo prevedeno, ker tudi ni predvidena ratifikacija v Državnem zboru, vendar sem vseeno naročil prevod. Zakaj prejšnja vlada tega ni prevedla, ne vem. Prevod bo na voljo, vendar tudi, če bo prevedeno, to ne bo ničesar spremenilo. V koalicijskem sporazumu o sodelovanju v vladi ste zapisali tudi pomenljivi izziv z naslovom zagotovitev stabilnega, predvidljivega in mednarodno primerljivega davčnega okolja. Napovedujete davek na nepremičnine, ki bo bolj obdavčil več lastnike več in večjih nepremičnin. Napovedujete tudi vključitev osebnih prihodkov, pravilno bi bilo osebnih dohodkov, saj nimamo zakona o prihodnini, imamo zakon o dohodnini. Torej, vključitev osebnih dohodkov iz kapitala in rent v osnovo za odmero dohodnine. Naknadno ste vi, gospod predsednik, napovedali celovito prestrukturiranje davkov. Ali bo vlada sploh predlagala davčno reformo in kakšne ukrepe načrtujete na tem področju? V teh dveh mesecih, kar je vlada sestavljena, kar deluje, seveda celovite davčne reforme ni bilo moč pripraviti, to pa zato, ker že beseda reforma pove, da je to zahteven proces in ga je treba pripravljati v sodelovanju tudi z vsemi socialnimi partnerji. Naj vas ne skrbi, da bi se lotili kakšnega ukrepa čez noč. Pojasnite koncept celovitega davčnega prestrukturiranja. Ne govorim o zakonu o davku na nepremičnine, malo me poslušajte, govorim o vašem koalicijskem sporazumu. No, mislim, da sem bil razumljiv, glede tudi davčne nepredvidljivosti, da ne bomo sprejemali nobenih ukrepov čez noč. To je že en korak davčni predvidljivosti. Me pa veseli, da vas tako skrbi. Če bi vas pa še malo bolj skrbelo, bi pa mogoče v vladi sedeli, pa bi lahko soodločali. Hvala lepa. Navadite se, prosim, da na poslansko vprašanje, res je danes prvič odgovarjate, vam dajem odpustek, da odgovarjate eksaktno, gospod premier. Poslanka liste Marjana Šarca Jerca Korče je poslansko vprašanje izkoristila za pohvalo dela vlade in njenega predsednika, odkar je prevzel mandat. Ta vlada res ni imela 100 dni miru. Verjamem, koliko poznam predsednika vlade, mu to niti ni hodilo toliko narobe, glede na to, da je človek operative, človek, ki takoli drugače takoj poprime za delo. V teh kratkih dveh mesecih je po moji oceni vlada storila
kar nekaj dobrih korakov, korakov v pravo smer. Uspeli ste nasmejati nekatere tukaj na moji desni, kar je tudi v redu. Ste se narezli mojega prejšnjega poklica. Premijeju Šarcu so vprašanje sicer zastavili še v Slovenski nacionalni stranki in stranki Levica. Poslanec Slovenske nacionalne stranke Dušan Šiško je premijeja povprašal po stališču vlade do reševanja problema odlaganja radioaktivnih odpadkov v občini Krško. Poslanec stranke Levica Matej Tašner-Vatovec pa po stališču glede dviga minimalne plače. Poslanci in poslanke pa so sejo nadaljevali še z vprašanji posameznim ministrom in ministricam. Gospa Lucija Šikovec, videli smo nekaj utrinkov iz ponedeljkovega ne zaslišanja, ampak tistih aktualnih vprašanj predsedniku vlade in ministerske ekipi. Ste s slišanjem, ste z odgovori zadovoljni oziroma kaj je manjkalo na tej seji? Torej, jaz sem zadovoljna, ker to potrjuje to, kar vem. Človek je vedno zadovoljen, če dobi potrditev svojih misli. Prazno. To je mogoče edina beseda, ki bi jo lahko dala. Popolno brez vsebine. Brez česarkoli in to sem tudi očarca pričakovala, tako da me v tem delu sploh ni razočaral. Gospod Čirič, vaš pogled na to? Pa težko komentiram, ne? To so vodne stvari, ne? In mnenje se, mislim, ljudje ne, pusto bom časa na 3-4 take stvari, ne? Da se pravi, da se malo izvežbajo, ne? Mogoče bo imela, bo začel tudi, rekel, politika malenkost bolj konkretno, kaj te strinjam se, ne? Ampak to je problem konstantno že pri nas, ne? Da odgovarja se politično, ne pa konkretno. Ne? Zato, ker izrabljajo to za politično delovanje, ne pa za strokovno. Kot smo slišali poslanka Liste Marjana Šarca dejala, da vlada ni imela 100 dni časa. Ampak če pogledamo vlado, so v njej pravzaprav vse stranke, ki so bile v preteklem mandatu, tako da... Njim je vedno manjkalo časa. Gre za nadaljevanje. Mogoče bi rekla, da je bil Cerar bolj elokventen vsebine. Tudi ni bilo, je pa trajalo dlje, da si to pogruntal, a ne, mogel si vzeti čas. Tukaj pa vidiš že po prvih besedah, ne bo enega migranta več ali manj, na čem je gospod Šarc to utemeljil, me pa res zanima. Davek na nepremičnine bo reforma, ki jo ne bojo delali čez noč, hvala Bogu, ne verjamem, da sploh delajo čez noč, očitno tudi čez dan ne veliko. Skratka, pa da vzeli smo se njegovega poklica, kaj ne vem koga ne bi imitirala. On je bil imitator, on je bil igralec, torej da verjamem, da se ga je kdo navzel. No. Tako da, ko ga bojo imitirali, potem pa ja. Gospod Čirič, to je bila druga redna seja državnega zbora. Lahko pričakujemo na naslednjih sejah pa vendarle kakšno konkretno reformo? Ali pa časovno nekako usmerimo? Jaz upam, ne, samo veste... Jaz upam, da bo dobra reforma. Ne? Reforma sama po sebi je lahko tudi zelo slaba. Ne? Mislim, jaz bi predvsem rad, da so dobre stvari, da so premišljene stvari in da so usklajene stvari. Ne? Zdaj to deluje ko banda. Ne? Zapravi, zakaj kot banda? Zato, ker v bandi vsak nekaj meče, ne? Pa bombice daje. To trenutno ne delujejo kot nekdo, ki razume, kako se vodi. Ne? Namreč, vendarle je treba nek cilj imeti, pa nekaj vidjeti, kaj se bo zgodilo. Ne? Zaenkrat je to ni glih ravno obetavno. Iz dela državnega zbora pa sedaj poglejmo še, kaj je v tem tednu počela vlada Republike Slovenije. In sicer, ko je vlada Marjana Šarca postavljena pred odločitve, vedno nastane problem, nastanejo trenja, izgubljenih je veliko besed, predvsem pa smo priča tragikomični igri pred očmi javnosti. Katera izmed koalicijskih strank je močnejša, pomembnejša oziroma boljša? Poglejmo, kaj se je zgodilo v tem tednu, ko je bilo govora predvsem o upokojencih. Tresla se je gora, rodila se je miš. Tako bi lahko opisali današnjo predstavo članov stranke Alenke Bratušek, ki so pred sejo vlade Republike Slovenije grozili, da ne bodo potrdili predloga novele zakona o izvrševanju proračuna, saj naj bi se sredstva za izplačilo letnega dodatka za upokojence zvišala za 18 milijonov evrov. V stranki Alenke Bratušek pa so zahtevali izplačilo v dveh višinah, kar bi pomenilo za približno 40 milijonov evrov več denarja. Zahtev stranke SAB, ki je nameravala striktno ustrajati pri tistem, kar je zapisano v koalicijski pogodbi, po navedbah nekaterih medijev predsednik vlade Marjan Šarec ni dobro sprejel.
Stranko Alenke Bratušek naj bi celo pozval, naj vlado zapusti, če za predlog novele ne glasuje. In na to so pričakovano na vladi predlog potrdili soglasno, torej tudi v vrstah SAP. Kmalu zatem je premier stopil tudi pred kamero in okrcal svojo koalicijsko partnerico. Ne pristajam na takšne oznake in ne pristajam niti na to, ko bomo slišali v javnosti, da kako so eni hoteli izboljšati status upokojencev, pa drugi niso bili za. Ker mi v vsakem primeru s predlogom ministra za finance izboljšujemo status upokojencev, mi dvigujemo transferje, tako da ne drži trditev, da bi minister za finance ali sam bila tista, ki bi to preprečevala. Proračun naj bi bil sprejet na začetku prihodnega leta. Kaj se bo zgodilo, če katera izmed vladnih strank dejansko ne bo glasovala v skladu s pričakovanji, pa je premier komentiral v svojem slogu. Zato še enkrat ponavljam, če proračun drugo leto ne bo sprejet, potem pač ne bomo imeli kaj početi in bomo šli lahko domov. Pa bi SAP še ostala v koaliciji, če danes ne bi glasovala kot vsi ostali? Ja, niso kazali velikega namena oditi. Trda Šarčeva roka ali samo igra, s katero želijo v javnosti dvigniti priljubljenost predsednika vlade, presodite sami. Da pa na relaciji LMŠ-SAP vendarle vre že nekaj časa, je predsednik vlade še enkrat potrdil danes, ko je okrcal Alenko Bratušek zaradi njenih izjav v zvezi z odstopom Madžarov od projekta Drugi tir. Navada je in tisti, ki so nekoč vodili vlado, bi se morali tega zavedati, da zunanjo politiko usmerja ta minister za zunanje zadeve in predsednik vlade in da vsaka izjava, ki se jo da v javnosti, lahko sosede ali pa kogarkoli drugega tudi vznemiri. In še opozorilo Bratuškovi, do kje segajo njene pristojnosti. Zato bi bilo prav, da se vlada najprej seznani z vsemi plusi, minusi projekta in potem vlada oziroma bodi si zunanji minister, bodi si predsednik vlade, to skomunicira navzven. Vlada sicer z novelo zakona o izvrševanju proračuna odgovarja na dodatne obveznosti, ki jih je za leto 2019 prevzela država. Gre za tehnični dokument, ki omogoča izvrševanje proračuna, vlado pa čaka še priprava predloga rebalansa proračuna za leto 2019. Minister za finance dr. Andrej Bertoncelj pa je o svojem predlogu za izplačilo pokojnin povedal sledeče. Predvideli že v osnutku proračunskega načrta dodatnih 130 milijonov za redno usklajevanje, 2,5-odstotno usklajevanje pokojnin in sedaj skupno z 18 milijoni zaradi povečanega letnega dodatka za upokojence, ko že predvidenim zadnja ocena za letne dodatke za 2018 je 122 milijonov, torej bo skupna številka 140 milijonov sredstev za letni dodatek ali pa regres za upokojence v letu 2019. Poraba naj bi se prihodnje leto sicer zmanjšala za približno 80 milijonov evrov. Naj najprej izrazim zadovoljstvo, da bomo uspeli z novim letom praktično odpraviti vse varčevalne ukrepe na področju družinskih transferjev ter transferjev posameznikov in pa gospodinstev. Moram povedati, da so bila pogajanja zelo intenzivna in sem vesela, da je na koncu minister za finance ter seveda tudi vlada prisluhnila našim argumentom. Državni zbor je proračun za leto 2019 sprejel že novembra lani. V proračunskem načrtu letos jeseni pa je vlada v Bruselj posredovala proračunski načrt, v katerem je v skladu z gospodarsko rastjo tako prihodke kot odhodke določila na višjih ravneh. Gospa Lucija Šikovec-Ošan, kot vidimo, že prva trenja oziroma nova trenja znotraj vladne ekipe, ko so postavili predodločitev, nastane težava in to ni dober obet pred že napovedanim rebalansom proračuna.
Torej, problem je bil, če pravilno razumem, da je Alenka Bratušek naivno mislila, da tisto, kar so zapisali v koalicijski pogodbi, da je to dogovorjeno in je temu tudi tako, to tudi tako predstavila javnosti. No, Šarcu je postavil na realna tla, da je dejansko to, kar so oni napisali in podpisali in se dogovorili zgolj nekaj, česar se ni treba držati. Tako da mene moti predvsem to, da gospod Šarec govori, mi bomo dali, mi bomo dali, zvišali pokojnine, mi bomo zvišali socialne transferje, skratka vse bodo oni naredili, ne vem, iz svojega denarja ali iz našega denarja. Tukaj bi bilo fajn, če vlada pomisli, s katerim denarjem to mislijo delati, ker gre za pravzaprav proračunski denar, to je naš denar in oni bodo samo naš denar razdelili, ne bodo pa oni iz svojega verjetno nič kaj dosti prispevali. Tako da mislim, da gre tukaj za spopad egov. Šarec hoče utrditi svoj položaj, ker ima vendarle dva bivša predsednika vlade v vladi in se čuti upravičeno, bi rekla, resnično upravičeno, manj vrednega in skuša s takimi poceni predstavami za javnost, kaj bo on vse dal in on bo tako, kot bo on odločil in včeraj sem ga poslušala, bojo to oni izpogajali za zaprtimi vrati, ker kamere so kot sirene, skratka javnost je nekaj, kar škodi javno, tako da ne obeta se nič dobrega, razen če Šarec računa na Novo Slovenijo, ki bi nadomestila stranko Alenke Bratušek, to pa so moja špekulacija tukaj. Gospod Čirič, obeti niso optimistični, namesto da bi se pogovarjali o konkretnih rešitvah, torej o reformi, celoviti reformi pokojninskega sistema, smo že pri deljanju bombončkov, pa smo krepko v prvi polovici pravzaprav začetku tega mandata. Zelo mogoče malo presenetom, ampak jaz sem zelo zadovoljen, da je Šarec tako nastopil. Kajti to je po Trnovšku pa Janši prvi predsednik vlade, ki je nastopil tako, kot predsednik vlade mora nastopiti. Odločno, se pravi, nekaj je začel delati, urejevati stvari. Se, ob vsem tem, da se strinjam z Lucijo, ne, da je pač Alenka mislila, da se je pogodba pogodba, ampak očitno ta pogodba ni pogodba, ampak je okvir. Ne, v znotraj, kjer se lahko giblje, bolj ali manj fleksibilno. Ne? Ampak to je Šarec že napovedal, že zdavno. To je bila že zgodba, ki je bila zgodba povezana z Levico, ne? Ko so se o tem debatirali. Ne? In seveda tudi vesel sem vseh tega raztegnenega Božiča, ne? Ki je bo zelo dolgo časa trajati, da bo ljudje dobili tisto, kar bi pravzaprav, kar je tudi SDS s svojimi predlogi zakonskimi, ki bi to zakonsko rešila, ne z nekimi takimi ad hoc ukrepi. Tudi Nova Slovenija je take predloge dajala in tako dalje. Se pravi, vsi ti predlogi, ki so dobri za ljudi in ki grejo notri. V čem pa je problem? Problem tega Božiča je, ne, ali pa takih stvari je to, da je vse to narejeno pod predpostavko, da bomo imeli gospodarsko rast. In je ta trenutek, ki imamo, kljub temu, da se ohlaja, da gre počas. Kaj se bo zgodilo v situaciji, če se bo to spreobrnilo? Kaj, če imamo tisti, ki opozarjamo že lep čas, da se to nam dohaja, pa kaj se bo pol zgodilo? In takrat bo prišlo pa do še hujših trenj. In takrat bo pa prišlo pa mogoče do nesposobnosti razreševati stvari. Zato, ker takrat bojo pa te stvari še bolj eksplodirale. In seveda, upam, da se je vlada vsaj eno stvar naučila, ne? Da tudi jaz bi bil bolj zadovoljen, če bi te stvari rešvali za štirimi vrati. Se pravi, za zaprtimi vrati, ne za štirimi vrati, ne. Zaprtimi vrati, da se je dogovoril, ker je to zgleda res tako, da ljudem res ni glih lepo to pogledati pa poslušati. Mi se lahko naslajamo, ker je za veselo pa zabavno, pa se smejimo, kaj se dogaja. Ampak v resnici je to izredno slaba slika. To je nekaj, kar se ne bi smelo dogajati. Ne? Treba se pogovarjati znotraj, pogovarjati se znotraj, razreševati stvari in seveda treba videti tudi perspektivo. In če to, kar opozarja fiskalni svet, kaj se opozarjajo strokovnjaki, kaj vsi opozarjajo, vsi nasplošno govorimo o tem, kaj se bo zgodil, pa vendarle mi se ne pripravljamo reforme v tem stilu. Mi nimamo pripravljenih nobenih ukrepov, kaj se bo zgodil, če pade zadeva. Vse se pogovarjajo, vse reforme, ki se pripravljajo zdaj, koliko sem jaz razumel, Šarca postalo, se pripravljajo pod pogojem, da bomo imeli rast. Kje je bez scenarij? Bez scenarij, ki bi ga treba zdaj pripravljati z vsemi posledicami. Takrat, in zato se pravim še enkrat,
volitve bojo prej, kot si predstavljamo. Kajti jaz sem prepričan, da bo pa takrat fajn poklonilo in takrat bojo vse te brezgotine, ki jih je zdaj neusmiljeno zadal javno in zelo nespretno Šarc Alenki Bratušek, mogoče še komu, kajti isto stvar bi bilo zelo, isto ne bo, če bi na štiri oči povedal. Tako se delajo, tako pametni ljudi delajo. Ne, ne ubijajo ljudi javno. Spoštovana gosta, da strnemo naš pogovor ravno tako, kot ste rekli, usmerjeno v volitve, v drugi krog, za katerega bomo morali sicer še dober teden počakati, pa vendarle, kakšne so vaše napovedi, pričakovanja, gospa Lucija Šikotuša in potem gospod Čirič. Glede drugega kroga volitev, upajmo, da bojo ljudje volili po pameti, ne po lučkah v mestih, a ne, in ne po medijskih propagandah, ampak po pameti. Sicer bi pa samo še to rekla, ja, veseli december je, ampak pod veselem decembru vedno pride zelo dolg in zopren januar. In vsi ga poznamo in jaz si ga ne želim. To je najbolj zopren mesec in verjeten ga bomo mi imeli kar dolg. Spočirič. Jaz želim predvsem to, ne, da ko bo konc volitev, ne, da ne bo šlo se spet z obračunavanje za vsemi, ki bo izgubili. Namreč tisto, kar je problem Slovenije, je to, da ko je konc volitev, pride do obračunavanj. Pride do maščevanj. Vse gledajte, nekdo, ki je bil bivši župan, pa je padel, če res ni zakonsko pregonljivih stvari, da ni delal take stvari, dajte pusti človeku živeti. Jaz poznam cel kup primerov, in v politiki, in v temu, mislim, in v državni politiki, in v tem, ko pride do neusmiljenih obračunavanj. Pa ne bom našteval vse skupaj, nekateri so zaradi tega celo v zaporu končali. Za stvari, ki je samo zato, da bomo te politične obračune speljali, se pravi, ena od stvari, ker bi moral biti sestavljeno delati, je to, da se ljudje naučijo odpuščati. Politični boj je politični boj, volitve so volitve, po volitvah pa treba odpustiti. To je krščansko. In naj bo to tudi zaključna misel današnje oddaje. Oddaje Objektiv pa bomo še naprej podrobno spremljali in analizirali družbeno in politično dogajanje. Vidimo pa se zopet prihodni petek ob 20:10. Spoštovana gosta, najlepša hvala za vajen čas in misli, ki ste jih delila z nami. Vam, drage gledalke, spoštovani gledalci, pa hvala za pozornost. Ostanite v naši družbi še naprej in želim vam prijeten preostanek večera.